last game. Še kaj razlike? Ampak trenutno drugi čas.
Thank you.
svojimi dosežki in svojo vožnjo znala poračati to zaupanje. No, sedaj pa zdrs proge v nasip peska. Pančič, še hitrejši kot... Pa je tule naslednji tekmovalec, ki se pripravlja na svoj nastop. Odstranil nekaj blata, tako da bodo sedaj pogoji zagotovo.
igra, tako da nažalost. Zaščitna prepoznavnost je bila karirasta zastava.